Prvi spet devetka, drugi sedem, tretji tri mesece pogojno. In tako je potem konc moje pravniške kariere in potem sem delal druge stvari. Ampak, glej, zajadralo me je v medije, zajadralo me je in me je to všeč. Jaz sem vsem vesel, ampak mnoge napake sem naredil, ampak ene so bile lepe. Recimo, jaz sem se poročil zaradi svojih staršev, zaradi svojih sorodnikov. Resno, jaz prihajam iz velike družine, veste, kako je to, imate veliko družino. In vsake tog časa greš na poroko od kakšnega nečaka, bratranca, kogarkoli je. In vedno ste na poroki dve ali pa tri iste tete, ki pridejo do tebe in te primejo un ribiški prijem. To je to? In začnejo uno. A ne, a ti boš pa naslednji. A veš, kar ne bo čutim, da bo pa naslednja. Dej no, malo se potruta. Veš, kaj sam še na to čakam, da bo... Nisem ponosen na se, ampak tako so mi šli na živce, da sem jaz to njim začel isto delati na pogrebih. In potem so mene tri razdedinile, sem rekel, ni v redu in sem se poročil. Napaka, ni šlo, ampak sem pa nekaj odkril vmes. Včasih v življenju najdeš nekaj, kar te skoraj reš, ali pa lahko reš, kjer ne pričakuješ. Jaz sem precej popravil svojega zakona takrat, ko sem dobil eno knjigo, ki se imenuje Feng Shui. Poznate? Neverjetna knjiga. Jaz sem jo prebral, meni je postal jasen. Jaz sem mislil, da se žena okregava, ker mene ni nikoli doma. Ker je ona tečna. Ne, mi da sem imela pohištvo na robe postavljena. To je bilo. Pa zdaj se režite, veste, kako dela. Enkrat ni bilo doma, sem vse pohištvo, ki ni po Feng Shuiu. Moški, veste, to je vse razen hladilnika, televizorja, pa kavča. Sem na grmadu pred vrata, da ona noter ni mogla. Tri dni harmonije in Feng Shui miru, vam povem. In ko je ona se prebila skozi ono barikado, si kar čutil puščice negativne energije. In dobro, da sem naredil, kar vsak pravi moški naredi v tem primeru, pobegnil v gostilno. In ljudje imamo srečo, da to lahko naredimo. Si predstavljate, da ne bili rojeni kot ljudje, ampak kot kiti. Zakaj? Ker kiti slišijo čez pol oceana. Zdaj si predstavljaj, ti si v severnem Atlantiku na malem planktonu s prijateljem in slišiš, kako se iz južnega Pacifika baba na te dere. In potem se sprašujemo, zakaj se jih to vrže na obalo.